Najraje pišem knjige za otroke od 9. do 99. leta starosti. Če najdem koga, ki je mlajši od 9 let in bere mojo knjigo, mu na licu mesta dovolim, da jo lahko bere naprej. Če pa zalotim koga, ki je starejši od 99 let, mu na licu mesta izdam pisno dovoljenje, da lahko bere moje knjige. Najraje pišem tiste knjige, ki še niso napisane.